tako da lahko skočimo direkt v pogled igre. Torej, Lama na spodnji strani, zgoraj, Dark Wise. Lama je začel z Warriorom in kaj to pomeni? Zanimiv Warrior. Torej, ta Warrior pomeni, da je to OTK Warrior, nova popularna zadeva, ki se je v zadnjih dneh začela pojavljati. Zanimivo, da ne moramo Dark Wise-a pogledati z te strani. No, samo trenutek. No, zgleda, da Dark Wise-ovega pogleda zaenkrat ne moremo dobiti. Včasih, nažalost, zabaga. Bomo probali naslednjo igro. Posvetimo se zdajle spodnji zadevi, torej običajen agro šaman proti OTK Warriorju. Neki, kar je te dni izredno postalo popularno. O, super, torej me je dodal, najlepša hvala in... Evo, poglejmo si, kaj je tle, torej šaman je začel udarno, odličen začetek, totem golem, direktno v Argent Squarja in pa na drugi strani je Lama tisti, ki pod pritiskom nujno mora najti kakšen dober odgovor. Zdaj, gul tukaj ni slab, gul lepo odbije shield stran z Argenta in pa tudi poskrbi za totem golema. No, kasneje pa... Seveda, Lama upa na še kakšen odgovor, X je fantastičen, Sekiro se da vse rešiti. To je v bistvu nekaj, kar se lahko naučimo ven iz Hearthstone-a, torej Sekiro se da vse pohendlati. Zanimivo pa, da Lama špara, torej pričakuje, da bo mogoče najdel še kakšno dobro tarčo za gula. Je pa res, da zdajle ta shield block pravzaprav ni naredil nič, kakor da mu je kupil en turn. In mora biti previden, kaj ti šaman se lahko hitro razpase, kot se bo tukaj... v tem primeru po zaslugi mogoče volkov, torej ti volki 3-2 modeli bodo lepo zdale zapremzali, še posebej zaradi dejstva, ker Lama zaenkrat nima nobenega dobrega načina, kako to pohendlati. Je pa res, da če Lama najde še par poceni spelov, bo potem lahko po zaslugi Wild Pyromancerja in pa Commanding Shouta naredil večji kombo in pa poradira vse, kar je nemizino, ampak zgleda, da sedaj je čas za tega gula. Wow, res ne. Ali se bo Lama res igral z osodo? Torej, zaenkrat ni removal še nič, ni naredil nobenega damage-a na mizi. Šaman forsira, šaman šiba in ne vem, če je Ekola je to, kar si želiš v tem trenutku. Vidimo, da šaman ima Flame Tank totem, še dodaten damage. In zelo zlahka se bo tudi znebil tega Ecolite, tako da samo vse, kar je Lama naredil v tem turnu, je, da je vlekel dodatno karto in še vedno brez pravega odgovora. Torej, Lama ima kar nekaj kosov za kombo, ampak to mu trenutno ne pomaga. Kar Lama rabi, je seveda več spelov, več načinov, kako najti odgovor. No, zanimivo, da bo takoj že šel na Commanding Shout in upal, da najde še kakšen spell, direktno execute. No, to je za njega fantastično, še enkrat bo lahko zabrnal board. In to tudi pomeni, da naslednjo potezo, potem po zaslugi Ravaging Ghoula, lahko vse skupaj klira. No, na drugi strani pa ima Dark Wise eno izmed izredno lepo balansiranih kart in to je 7-7 oseba za 4 kristale. Torej, Faceless je tisto, kar lahko zdaj pade na mizo, potem še kakšen Argent Squire, zaenkrat pričakovano. Rockbiter Weapon bo še šparal, Lava Burst je finisher in vsi ostali minjini nekako se ne morejo primerjati z 7-7 modelov. Še ena pozitivna stvar za Dark Wise-a je dejstvo, da je Lama ravno kar uporabil Execute, kar pomeni, da ima samo še en pravi odgovor na vse skupaj, razen seveda, če mogoče igra še kakšne brole. No, tle smo imeli zgleda en muzikalni vložek, ni panike, gremo naprej. Torej ja, Lama nujno rabi še en execute, da najde odgovor na zdajle tole. Je kar triki situacija. Bomo videli, kaj bo Lama sam zgruntal.
Zanimivo, tukaj že uporabna Rockbiter, torej ne bo se šparal za Doomhammer, ampak lepo se izide, zato kaj tale Juggler zdaj zadane, je board pokliran in ja, ni profesionalni igralec. Torej, če bi bil board pokliran, potem se res ne bi imel bati ni česar. In pa tako še udarec direktno, vseeno pa moraš biti vedno pazljiv proti OTK Warriorju. Torej, kaj še manjka, oziroma koliko blizu je vsemo skupino za enkrat lamanje. Nikjer blizu, tukaj drugi execute. Lama zna. Torej, še drugi execute pod opravom časa. To je bil še zadnji pravi čas, da najde execute, da se da si jo pomore in sedaj mora samo še se držati. Šaman z izredno slabim dromom, najde jo še en flank tam totem. To trenutno ni uporabno. Vseeno pa lahko Darkwise dele z obeh strani podpre tega skvarja in gre za polni damage direktno v face. Potem kasneje ima še lava burst, tako da recimo, če bi dobil spell damage totem, bi bil samo en damage of lethal, no seveda rabi še eno dodatno potezo, da pride k temu bliže. Vseeno pa torej, če podpre, taunt bi bil tle najboljši in taunt je tudi dobil. Zdaj lahko z flame tangi z obeh strani podpre zadevo in potem lepo močno udari v face. Torej, po mojem najboljša ideja je še flame tank na drugo stran od tega skvarja in direktno face. Igra šamana, torej face is the place. Ta totem na drugo stran skvarja je tle fantastičen. 5 damage je odličnih in pa tudi prepreči, da bi se lahko v easy clearal zadeva. Tako je, Darkwise pozna modrosti udarca po betici. Na drugi strani pa ja, kot prerečeno, še nikjer blizu s strani lame. Lama še išče odgovore. Slam ga bo pripeljal nekam bliže. No, tukaj je že charge, torej lama že ima nek del kombota, zaenkrat je seveda precej premali, ne udari za dosti, koliko bi lahko naredil, torej 16 damage lahko naredi, zdaj trenutno to mu ne pomaga. Vseeno pa lahko razišče mogoče možnost, da porabi Worgena in charge, zato da lažje sklira zadevo. No, lama tle grunta, to je velik riziko, če lama zdaj igra tega Emperor, je konec igre. Ne, torej lahko še vedno ubije z Rage'em, že Rage'em še vedno lahko ubije ena modela in to je tudi storil. Ampak sedaj ima Shaman ogromno možnosti za zmago, veliko health in tukaj je ena izmed njih. Torej, večina deka je seveda damage, damage je tudi prišel na vrsto. In tako, udarec ena proti nič za Darkwise'a po zaslugi vsem znanega, izredno fair agro šamana. Pravzaprav nekako presenečenje, da je lama pustil tega šamana Darkwise'u na izbiro, kajti vsi vemo, igramo z 4 deki in enim banom. Vsi smo pričakovali, da bo na tem turnirju ban seveda šaman, no, lama se je odločil proti temu in že plačal davek, torej šaman je tisti, ki je premočen, mi pa bomo zdajle videli, kaj sledi naprej. Torej, vemo, da bo moral Lama najti zmago z OTK Warriorjem, pa bomo videli, kako naprej. Ok, torej zopet OTK s strani Lame, na drugi strani pa Darkwise z Hunterjem. Zgleda zaenkrat klasičen Hunter, nek freezing trap in pa vse ostalo običajno, na drugi strani pa seveda Lama. No, zanimivo, Lama je zelo pomemben cycle, torej v roki obdržal vse, kar lahko na hitro kroži ali pa vpliva na začetku na mizo, na drugi strani pa je zelo standardno s strani Hunterja. Zanimivo, da ni obdržal Animal Companiona, torej lep krk bi bil s Companionom, no ampak kot profesionalec je seveda dobil takoj še trojko, carry on graba in na ta način bo seveda lažje prišel naprej. Thank you.
Ok, imeli smo kratko tehnično pauzo, da bomo dodali stvari, ki si jih želite. Torej, zavedamo se, da trenutno se ne vidi dobro imen, tako da še enkrat, spodi je Laughing Llama, zelo kvaliteten igralec, ima že več dobrih uspehov, nažalost ne nikoli zmage ali pa blizu, ampak vedno nekje tam top 4. Ne? Tako da ali je danes to turnir, kjer Laughing Llama končno pride do svojega željenega uspeha in pa potem dokaže Sloveniji svojo kvaliteto. Okay, na drugi strani pa Darkwise, no, zaenkrat v prednosti, Darkwise z 1-0. Tako da sedaj poskuša z Hunterjem uresničiti in pa tudi priti do seveda zmage na te poti. No, Llama, kot se spodobi, veliko vleče. Za tiste, ki mogoče ne poznate dobro tega deka, temu deku se reče OTK Warrior. Kaj pomeni OTK? OTK pomeni One Turn Kill, torej v enem turnu narediš ogromno damage-a in kvaliteta tega deka je seveda točno v tem, v damage-u. Ta dek zmore narediti ne samo 30 damage-a v turnu, ta dek lahko naredi celo nad 50 damage-a. Tako da vse, kar seveda potrebuješ, je Worgen. Worgena potem nabildaš na vse možne načine in potem po njegovi zaslugi zmagaš. Torej, če pogledamo še enkrat, večino kombata celo že ima Laughing Llama v roki. To je Raging Worgen, to je Charge in pa to je tudi Faceless. Torej, če pogledamo, Raging Worgen dobi po en rage-u Wind Fury, kar pomeni, da lahko še enkrat napade. Charge seveda mogoče, da lahko takoj napade, plus mu doda napad. In pa manipulator potem to skopira. Torej imaš ponorelega Worgena, ki lahko dvakrat napade in je seveda še skopiran, tako da damage na damage na damage. Tako da vse, kar trenutno Llami sploh še fali, je trenutno kakšen način, da damage tega Worgena, torej Raging Ghoul je malce drag, torej želi si najdeti kakšen in-rage ali pa kakšno podobno karto, ki jo potem omogočila, da Worgen močno udari. In tako vedno bliže smo, torej vse, kar sedaj Llama rabi, je en turn, kjer lahko Emperor v miru zreducira ceno vseh teh kart in to zdaj že kar mogoče zgleda, da bo ta turn, kajti celoten board lahko tle potrejda, tale ping je bil zdaj odličen za njega, lepo je sodeloval tale mali beast, kar pomeni samo 5 damage proti njemu in tudi za dosti časa, da je Emperor na mizi pocenil celotno zadevo in potem seveda udari. No, vsem. Ja, no, mi pa bomo zdaj naredili še eno neverjetno zadevo in kar naenkrat bomo dodali še enega komentatorja po zaslugi magije, tehnične magije. A se boš pridružil, tle imaš slušalke? Tako da to ful pomaga, da te slišijo ostali. Torej, z nami je kdo? Torej, Fabko, Simon Orgoal, ne pozdrav. Wuhu, hype! Po nekaj tehničnih preglavicah, mahinacijah, ali kakorkoli bi že temu rekli, sem zdaj končno z vami, ne, se pridružujem Borutu. In kaj se kaj dogaja? Je kaj zanimivega? Torej, zaenkrat vodi Darkwise z 1-0, če lahko gremo nazaj na igro, zato ker je zanimivo. In bomo seveda videli, torej spodaj Laughing Llama z OTK Warriorjem. Ne? Torej nekaj, kar nismo bili glih zihar, če bomo veliko danes videli, torej verjetno samo tisti, ki so najbolj na tekočem vejo za ta deck, zato ker ostali ponovadi pogledajo na teampastorum.com ali pa kam drugam. In, jaz med njimi. In pač pogledaš, kaj je visoko na lestvici. No, OTK Warriora še ni bilo, kljub temu, da je trenutno eden izmed najmočnejših dekov. In mislim, da bo zelo kmalo to tudi Llama pokazal, kaj ti ima že večino kombota v roki. Oh. Torej, zanimivo, da Llama kuri Rampage. Rampage mu pomaga, da naredi veliko damage, ampak po drugi strani trenutno ga ne rabi, ne? Zato, ker že ima in Worgena, že ima in Facelessa, tako da lahko skopira. Vse, kar išče, je samo še en inner rage ali pa še
kakšen drug način, da aktivira svojo zadevo. Ja, Lami zaenkrat res kaže dobro, ne. Pač, če ne drugega po samih kartah, ne. V bistvu, če gre ta karto po karto, ne, bo sam na podlagi card advantage celo lag zmagal, ne. Ja, Lama se že v bistvu kar bliža svojemu koncu, samo še 7 kart v deku. Je res, da že ima praktično vse, kar rabi razen enega in rage-a. Po drugi strani pa je zdaj v bistvu Hunter mora vsak turn pokazati en taunt, drugače je lahko hitro konec. Dejva pogledati samo, če ima zadosti damage-a. Torej, igra Worgna, igra charge, ga skupira s tem, da ga udari še z gulom, ne? Torej, koliko damage-a potem lahko našteva? 4, 6, torej 12 damage-a, do vsega gula 24 damage-a. Nima zadost, rabi in range. Ker ravno izide se mu, ne? To je 10 kristalov. Ja, veš, torej veliko matematike na tem streamu. Vse opravičujemo vsem, ki imate počitnice in ste končno pohendali matematiko. Danes je nekaj bo po zaslugi tega OTK Warriorja. No, in Darkva je zelo previdno, ne? Zaveda se, da glede na to, da je videl Emperorja, da je Emperor podsedil zadeve, tako da to zna biti potem, ve, da je že blizu tega, da lahko umre. No, tukaj zadevim s Commanding Shoutom kombo. To je taka lušna zadeva, zelo všeč mi je ta Commanding Shout teh. Ejo, tukaj še ena reč. Nikoli prej se v bistvu ta karta ni igrala, ne? Ne, nikoli. To je zanimivo, v bistvu. In to je zdaj ta glavna stvar, ki je OTK Warriorja potisnila naprej, torej zelo učinkovit board clear, ne? Torej tle nikoli zaradi zasluge Commandinga ne more Pyro umreti, kar pomeni, da lahko clearaš board za kolikor hočeš, ne? Torej kolikor ima spelov, za toliko lahko clearaš board, ne? In to seveda pomaga Warriorju, da lahko tudi kata določene zadeve, nimo treba igrati brawlov, zato ker lahko za Pyrotom naredi en res orang fireworks. No, na drugi strani, torej vemo, da ima kombo, dajmo še enkrat hitro prešteti. Torej, to je 6, 8, vsak udar za 16 damage, torej 32 damage-a iz Worgna po betici. Freezing trap! Še je živ. Še je živ, ne da se še. Torej, to bo verjetno potem treba Ghoul in Loot Hoarder. Tukaj še v bistvu igla Battle Eaker, samo da ima zanesljivo zadosti minjeno na mizi, da bo lahko en izmed njih se zakadil, se pravičujem za miško, se bo lahko en zakadil direktno v ta Freezing Trap in potem končal igro. Ja, in to je to. Hunter nima več tontov in Worgni bodo pokazali svoje in dokazali, kaj je to OTK, torej na 28 life-a sploh nisi varen. Bi se vprašanje, kaj tukaj Darkwise lahko sploh naredi, ne? Ja, nič, torej vsak turn je rabil tonte in removal in to se je počasi končalo in zdaj vse, kar ima, je seveda odigral svoje karte, ampak kot sva na hitro zračunala, upam, da pravilno, je na vrsti udarec in to za celih 32, bomo videli zdajle, kakšno oceno bi dobil pri matematiki. Torej, tukaj gre freezing, no pa zaslugi Loot Hoarderja bo to 34, ne? Ali gre v tega, išče še ni na range, da bo še bolj impresivno, no, ni ga najdel. Torej, Worgen, charge, in na range, ne, torej naredi 18, oziroma 16, 2x16, 32. O, kok! Mami, petko sem dobil! Več je bilo. Ne? Evo, vredo je bilo. Vredo, mislim, da je bilo vredo. Ne? 4x18? Še znamo! Tako, zdaj smo pri 2-0 za Darkwise-a. Ja, Lama je v težavah, dvakrat je zgubil za tem. Ne, sorry, to je zdaj 1-1, kaj govorim? 1-1, se upravičujem, to je bila moja napaka. Torej ja, Lama je prvo zgubil za OTK-jem proti Agrošamonu, logično. Je pa zanimivo vprašanje, zakaj ga je pustil sploh odprtega, ne? Torej, imamo en ban na voljo, torej, pričakuje se po cel dan, da bomo gledali, no, lep pozdrav, tle nas vidite še v lepoti, Xodo, narobe je napisan, Xodo je z D-jem, jaz imam D, in pa z mano je Fabko, odzadi vidite vse geeke, v bistvu je hala še večja, zato ker v bistvu na naši vaši desni, naši levi strani je še območje, kjer imajo seveda laptope za Hearthstone, ampak tudi to vam bomo kasneje pokazali na kameri, trenutno pa seveda smo se posvetili
akciji smo se posvetili tej igri, kjer se borita Laughing Llama in Dark Vice. No, kaj pa tle vidiš? Torej, nek nezot paladin proti tipičnemu midrange hunterju. Ja, to je zanimiv matchup, ne. To je pa to, ne. Zelo slab opener, bistvu tega si ne želiš, ne, hero powered kot hunter. Ker oba se bistvu tukaj za board borita, ne. To je res po moje najbolj pomembna faza igre, ne. Prvi 2-3 turni, ne, ali pa turn 1 že celo po moje, ne. Ja, po moje je tle hec v tem, da kot hunter hočeš vzpostaviti en dober pressure in tudi pressure, ki se ga težko znebiti, zato ker praktično ti paladin da par turnov fore, ne, paladin prav, jaz bom do četrtega turna nam kaj posebenega delu, tako da takrat imaš čas, da se lepo razpašaš, pa bom pa začel igrati svoje consecrate, svoje true silverje in pa seveda svoje death rattle. No, in če hunter to zamudi, je potem njegova šansa za zmago veliko manjša. Ja, in tu se ravno pokaže, ne, da tale turn 2 hero power, ne, pač nerodno, ne, res hočeš 2 drop. Sem tle pa zanimel, zakaj ni Dark Vice uporabil... Kill commanda. Ja, ali pa recimo tudi... jaz sem slab, samo trenutek... Deadly shota. Torej, deadly shot, ubiješ loot hoarderja, deadly shot na Doom series. Ja, jaz sem bil prepričan, da bo to en kill command, ne. Ja, torej, kaj je zdaj lahko samo igra trap in hero power, ne. Torej, izredno je zamudil, ne. To je zdaj katastrofa za hunterje, zamudil vse začetne turne, ni počel nič, tudi edino, kar bi ga mogoče lahko rešilo, trenutno nima v handu, torej nima Call of the Wildov, da bi lahko nekaj naredil. In pa, ja, tle vidimo, da je to klasičen deck Laughing Llame, zato ker Llama obožuje kontrole. In pa tudi Justicar je. Justicar je, vedno bo Justicar, tudi če totalno ne paše v meto, Justicar, zato ker pač mu je pri srcu in hoče imeti en dober način. Oh, always Huffer. A hoče imeti seveda en način, kako zmagati daljše, mislim, tiste res dolge matchupe. No, tukaj je sicer Hunter zavzel kontrolo nad boardom, samo ne bo dolgo trajala, ne. Laughing Llama že ima polno rok odgovorov. Še zbira se jih lahko. Točno, to vse, kar ima želi, poleg tega tudi... No, edino, kar nima zadosti še heala, to je še tisto edino, da bi lahko rekel, ok, zdaj pa konc, ne. Torej, heal je tisto, kar mu manjka in res je, da že precej nizko, torej Dark Vice z vsemi tistimi hero poweri, ker pač ni igral drugega, ne, je presenetljivo uspešno ga spravil že na polovico lifea. Je pa res, da trenutno lahko precej zabremza vsta juriš, tako da removal ima zadosti, vprašanje pa je, ne. Vseeno moraš še najditi en heal v obliki Ragnarosa, v obliki običajnega heala ali pa bo mogel na bolj poceni način, pač s true silveri, udarjati v prazno, samo da dobi tistega 2 dodatnega lifea. Spravi, če preštejemo hunterje, ne, 2 je od hero power, od kill commanda, smo, ne, 7, hounds, tudi hounds, je že to mogoče celo lifel. Je, kaj je to lifel? 3. Ne me basit, torej... A je to lifel? 4, 5 damage, 8 damage, wow, ne, to je 13, ne, torej 5 plus 3 je 8, plus ne, 5 mislim, je 13. Ne, mislim, da je lifel, ne, ena mana, ena mana manjka. Ena mana, one mana, to, ko priješ domov, poveš mami, ena mana mi je manjkala, ena mana mami, ne sem ga. Ja. Kar po drugi strani, zdaj mogoče vprašanje, če je bilo potem pravilno že takoj ali niš uporabiti, zato ker veš, da vsak hero power ti izveča, oziroma teb doda še 2 damage, ne? Malenkost nepremišljeno, ampak... No, tudi midva sva najprej skočila, ne? Torej, ja, razumljivo, ne? Tudi midva sva oba dva na začetku rekla, shit, aj to že lifel, ne? Aj to že to, ampak, ne? Torej, ena mana ga loči, vseeno pa, ne? Rekla sva, paladin zaenkrat nima pravega heala, true silver je še najbližje, kar ima temu, to ni zadosti in tudi, ne, tle sem rekel, ne, torej Justicar, razumem, da ima rad to karto, ampak to ni meta za Justicarja, ker če pogledaš trenutno, Justicar ni naredil nobene pametne stvari, v bistvu samo dodal damage hunterju, zato ker je lahko naredil večji unleash,
Tako da mogoče bi bila Silvana ali pa kaj tasga veliko boljši drop takrat na šestki. Ali pa recimo lahko bi tudi ošparal coin in ga potem uporabil za Tyriona. Malenkost greedy je, ne? Se mi zdi, da... Še posebej, ker v tem matchupu seveda to ni tvoj način zmage. Ne? Način zmage je, da pokažeš Tyriona, da se malce pohilaš in je to to. Ja, in sam nepotrebne se odpreš na te haunze, ne? Ki potem... Ja, in zdaj je spet navarno, da še enkrat pogledat. Mogoče recimo, če imaš zelo zegna za deadly shotom, ali to potem lifal. Torej, udarec za 4, hero power 6, 11, ne, spet. Torej, tudi če bi imel zegan, si ena off lifal, tudi če deadly shot zadane točno tvojo željeno tarčo. Je pa res, da ima, glej, še vedno ima Hymen v roki in Savannah se zelo težko zdaj odgovori, težko je najti odgovor na njo. Zato, ker edino, kar lahko Lama naredi, seveda je, da igra Tyriona. In potem bomo gledali malo gambla, zato, ker... Hodimo po tankem ledu. Ja, in pa tudi zna biti, da če Darkwise dober za cilja, če so njegovi deadly shoti na mestu, potem je to GG. Ok, torej prokamo freezing. Ja, in zdaj, še vedno nobenega heala pri Paladinu. Ma pa board clear, ne? Ja, ma pa board clear. To je v bistvu fantastično. Torej, zdaj udar še v tega, Consecration. In pa potem True Silver. No, to je zdaj v bistvu bilo zelo dobro za njega. Ne, torej, Consecration začne se healati za True Silverjem. Ja, in če to naredi, je potem v bistvu zelo dobri poziciji, ne? Ja, torej, Tyrion bo verjetno padel na deadly shot. Ampak zdaj je za Hunterja zelo povezno. Recimo, če zdaj dobi Call of Divine, bi bilo fantastično za Hunterja. Ne? Torej, Hunter ima par drogov, ki so tukaj zelo dobri. Tako da videli bomo, kakšen personalec je. Njegov problem je, da ni videl še nobenih teh early kart. Ne? Tako da se mu lahko zgodi, da bo zdaj pa začel videti vse žabe pa vsa ostale zadeve na dveh kristalih, ki si jih ne želi. Torej, bolečina. To ne bo, ne. Ja, zdaj ga treba igrati na suho, ne? Ni druge. Torej, potrebuješ pressure, ne moreš čakati. Torej, ker žalosten je tale pogled, ko igraš, 4-3 modela. Pač, to je to. Jaz pa samo tle... Ja, Tyrion tako, ne, brez pomisleka, hočemo biti stabilni. Ja, ampak zdaj pa je v bistvu čas za ciljanje. Deadly shot je tisti, ki lahko to odpihne. 4 v glavo bi bilo zelo kvalitetno, tako da vidimo zdaj. Ali zna ciljati. 50-50. Lahko pa tudi oba uporabi, ne? No, mogoče to bi play. Zna tudi biti to nujno. Nekre. Torej, bolje za njega je, če lahko samo enega porabi. Ja, ampak pač, če želi, ima garant, ne? Ja. Ker potem lahko tudi freezing preč razbija, ampak problem je, da ne sekira se s tem, da bo Paladin njega napadil. Kar želi je, da čim prej naredi damage, zato ker ve, da Paladin nima healinga v roki. Ker Paladin bi se že zdavni drugače po healu. Ja. Dober snajper. Torej, Tyriona direktno v čelo, tako kot bo v WoW expansionu. In pa potem direktno v face na 7. Torej, če najde Beasta v naslednjem turnu, ima lifal brez da napade. Ne, brez da napade ima lahko lifal za Beasta v naslednji turn, tako da Paladin. Ja, zdaj Darkwise za nas to dela, ne? Healing! Ne! In zdaj bomo švicar. Na drugi strani je zdaj pomembno, da Darkwise mora najdeti Beasta. Ne? Drugače spet ena off. Drugače spet ena off lethal. Mora najdeti Beasta. In ne samo to. Naslednji turn je mrtv, če ne najde. Tako da Beast! Šanse ima zelo dobre, ne? Da bo zdaj Beast. Ja, in... Odlične. Ampak, čak. Lifal! Je. Kvalitetno, mi smo se osredotočili na Beasta, Darkwise se je odločil po svoje in to je 2-1 za Darkwise-a po zaslugi. No, v bistvu, hotel sem reči dobrega top dekanja, ampak toliko slab začetek imel. Dosti avto je imel tudi za top dekat, ne? Ja. Skor polovica deka je nek burst, po moje. Absolutno, kjerkoli Beast, pa kjerkoli damage. Ja, skor polovica, to je cel deck. Kaj, edino, kar mogoče ne bi bilo v redu, bi bil Houndmaster. Ne? Vse ostalo je tle bilo v bistvu dobro za zmago. Tako da ja, odlično, ogromno opcij. Ok, ena stvar, ki hočem samo še enablati tle, samo trenutek, je, da si prižgem tle še chat.
da lahko potem komuniciramo še z našimi gledalci. Mogoče so tudi sami se že pohvalili za dobro matematiko. Doom serve, opening handu. To je zelo pomembno. Torej, v tem meče porabiš early zadeve in tudi, tle je tudi zanimivo, ne? Torej, torej še vedno igrata Dark Vice in Laughing Llama. Dark Vice vodi z 2-1 in gre se na 3 dobljene. Tukaj pa, no, sorry, prej sem omenjal, zakaj se igra zdaj Ooze, ne? In točno to, te primeri so razlog. Zato, ker v primeru, da igraš proti ne a, weapon klasi, hočeš imeti en early drop, hočeš imeti en early drop in, ne, Ooze tle se najbolj maksimalno iztrži. Če bi imel Harrison Jonesa namesto tega, biti tle, temu bi se reklo, smrdel v roki. Zato, ker pač, kaj bo z njim, ne, čakaš do 5. turna, ne vplivaš na board. Ooze je v bistvu en iz mojih najljubših teh kart, ravno zaradi fleksibilnosti, ne? Točno ker v najslabšem primeru je pač ok early drop. To ne? Je to, ni te sram. Če graš na, na drugem turnu 3-2 modela, si čist cool. Gled, tle se s flaming pa po tradu. Odlično. Ne? Čeprav presenetljivo, da je v bistvu šaman sploh. Mislim, Warlock tradu, ne vem zakaj, lahko bi šel v face. Ker itak je Parsilian Paladin naredi ta trade za tebe. Zato, ker drugače se bo pač in-gang po tradu v Ooze in bo veliko bolj za Warlocka. Tako da ja. Če igrate agro, dajte se vprašati, aha, tle vidite še v bistvu tudi malce naše igralce, da malo vidite, kako to zgleda, naš setup. Upam pa, da smo zdaj hitro vrnili nazaj k igri. Ja, torej, samo na hitro, tiste, ki vas je zanimalo, takole zgledajo zadeve. Torej, tle so laptopi, tekmovalcev ni bilo treba nič prinesti. V igri se ne skrbeti, v igri samo je zdaj počel Doomsayer, nič se ni zgodil. Torej, tako zgleda gledalci, upam pa, da zdaj gremo hitro nazaj. Torej, vrnimo se nazaj, ker ne zanima, kako naprej. Torej, sledi nam seveda, evo ga. Torej, po počenem Doomsayerju je sedaj Llama ekvipal True Silverja. Je v dobri poziciji, čeprav mu še enkrat manjka mu še tistih par umestnih zadev, ampak še en Doomsayer mu lahko kupi za dosti časa. Ja, tukaj ni, ni Power Overwhelminga, ni Solve something za eno mano, ne? Kak je že? Soul Fire? Yeah, ah, ja, Soul ja. Fire. Samo trenutek, prosti, zdaj tle rihtam chat. Power Overwhelming, po moje, skor sigurno zbral. Ja. No, in zdaj potem tudi Kodo je tle precej na mestu. Čeprav ja. Potem vprašanje, kdaj bo sploh lahko tega Doomsayerja uporabil še, ne? Ker zdaj se bo potem s tem Kodo tam malo boril za board. Tako da ja, mogoče zdaj, no? Zdaj je potem še najboljša opcija, torej če se Warlock zadosti razpase, potem pač s Kodo tam nekaj pohandlaš in potem Doomsayer. Ja, s tem, da Dark Vice je igral 2 Dark Peddlerja, ne? Laughing Llama tukaj mora pričakovati, da ima v roki eno karto, vsaj eno, ki bo naredila 4 damage, ne? Ja. Kar pomeni, da je Doomsayer bolj riskantna opcija, ne? Kot bi sicer bila. Ja, se pravi, čujem, samo da tle nekaj uredim. No, kako tle jaz stisnem pauzo? Torej, poskušam si prežgati chat na svojem telefonu, da lahko spremljam, kaj ljuba publika pove. Ampak ja, po drugi strani, če se vrnemo k igri, no, torej ta je Doomsayer, ki je pričakovan. Vseeno se pa lahko zlahka zgodi, da Warlock zmore tega, ne? Ja, vprašanje, če tukaj sploh hoče, ne? Ker v bistvu... Ha. Ker ima, gled, recimo, ima... zanimivo, tale tap me preseneča, zato ker ima Knife Jugglerja in ima lowke. Ne, Knife Juggler lowke bi 100% to skliral, zato ker... to se ne strinjam, torej zdaj je pustil Paladinu ves advantage, da je lahko prvi dal minjeno na mizo, ne? In mislim, ampak da je to velika napaka. Ja, da... Knife Juggler lowke nima dovolj dobrih šans, da sklira, no? Se mi zdi, da... Ne, ker napilda še tega, joj, torej kaj je že ta, Councilman, ne? Torej Councilman ja. Se napilda od vseh lovk, torej že Councilman sam ima zadosti damage, da ubije... Ja, ker ga buffajo, ja, tako, ja, ja ne? Seveda, ja, ja. Torej bi 100% bi skliril, mislim, ni rečen, da bi skliril Kodota, ampak bi imel ful dober board proti samo enemu Kodotu, ne? Torej veliko boljša poteza, imel bi ogromnega Councilmana, ki bi ga potem mogel klirati za Kodotom, ne, in potem bi imel cel kup minionov plus Knife Juggler od zunih. Ja, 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 ja. Ne, tako da,
kontekstu kar velika napaka. No, in zdaj lepo se seveda lama hila nazaj po zaslugi tega, da smo pustili zadevo. Jaz pa bom tle samo zgruntil, kako sam ga sebe pokenslam. Torej Dark Vice ima tukaj 10 damage, ki ga lahko razporedi po ljubni, ne? Še več, ja. 14, kar pomeni, da ja, da ima board clear, če se matematika izide. Ja, torej izredno ja. Učinkovit je ta kombo z Darwolfom v lovke in pa tukaj še Mortal Coil, da lahko še eno prišpara. Potem ima še Defenderja za dodatno buffanje. Ja, in v bistvu se je uspešno obranil, neverjetno. Mogoče pa je imel prav, da je v bistvu šparil vse resurse in zdaj je Paladin tisti, ki, ki bo šel YOLO. Ej, dvakrat face pa je konc, ne? Dvakrat face pa je konc. Čeprav lame še na kar solidnih 28 life-a, ne? Ne. Ima še ves čas in tukaj pa vprašanje, kako bo rag naklonjen. Mislim, pa seveda igraš najprej Argent. V bistvu ni slaba ideja, zato ker Paladin ima precej načinov, kako klirati lovke, ne? Vse od Wild Pyromancerja do Consecrata. Po drugi strani pa je veliko težje klirati to, kar je trudno na mizi. In vse to gre face, torej že naslednji turn v bistvu ima lahko lethal, ne? Pyromancer je tle, ampak ni nobenega equality, torej hitro morajo Aldori tole klirati in pa seveda se mora parkrat poklont zdaj regu, da za cila Darwolf bi bil najboljša tarča, ker remova 5 damage z mize. Tako da, kaj še lahko naredi, v bistvu se mora healati, ampak to mu samo kupi turn, to v bistvu ne vpliva na board in pa na njegove težave. Slab hit so strani. Tukaj še dodatni damage, tepanje seveda avtomatično. Prvo melming. Okej, ni še zadost. Ampak vedno bližje. Torej, tle se lahko tudi privošči v bistvu, da napumpa in game bossa in potem sklira še Aldorja. In pa seveda si prišpa. Torej bo šel v rega direktno. Okej, gre na zihar, gre na zihar. Tudi v redu, lahko bi ignoriral rega in šel samo face, ampak to je malo riskantno. Zdaj, ampak lama ima samo dve karti v roki, ne? Ne, ampak ene quality zdaj lahko sklira vse. No, tudi Toren mogoče malce pomaga, zato ker kaj vse je že šlo? Koliko videli smo Kerna, pa zdaj ta kodo, mislim, da je to glede dev pretlo, ne? Torej, nazov za enkrat, če ni tako impresivan. To je pa, ja. Bolečina! Tle bo pokalno, tle bo pokalno, dva Doomguarda. Ja, bistvo je, Dark Vice zgubil en damage, ne? Ker ja, ker ni napadl prvo, ja. Pot pa je igral, ja. Ja, torej ni počakal, zgubil en damage, ali bo to vplivalo. V bistvu ja, zdaj bi lahko zlahka skliral z tem drugim Doomguardom 2-2 modela. Tako da to se kar pozna. No, vse ostalo pa lahko gre face. Torej ni nobene nuje za karkoli drugega, pa še zgubil bo enega impa, ko bo tradil nazaj. Kar napaka. Ne. Torej, kaj je lahko najboljše, kar se zgodi? Zadane Wolfa. Ne, ampak tle je bila napaka, prva bi mogel tradati. Prvo napadeš, ne? Zato, da ne dobi impa, ja. Torej, to je še dodaten damage. Mogoče bo najmedli ta damage odločilom, ker tle je zdaj 8, 9, 10 damage-a. Ne, torej, kjerkol buff, kjerkol argent, kjerkol... Pa še dva drugo, ne? Ja, ampak to je zdaj glih lifel, ne? Je. Ampak tudi, če ne bi bila ta karta lifel, ima še en draw in odlične šanse za Faberson. Sen, torej, vse, kar je Paladin rabo, je v bistvu ene quality, da sklira board in potem kakšnega Tyriona v Nazofa in je good. Ja, samo je imel Dark Vice ta podatek, ne, ker je imel dva trna, kjer bi bil board clear odlična opcija in ga ni bilo, ne. Kar je Dark Vice odlična povratna informacija, aha, najverjetneje tega ni imel, ne. Ja, ja, to res, to res. Videl je, da je to malce bolje. In to pomeni, Dark Vice je zmagal z 3 proti 1 in tako gre naprej v bracketu. Moje besede danes so težke. Kar pa pomeni, da Lama zopet ne
Sej, ponavadi vedno potem tudi po spodnem breketu nekako pride na top 4, ampak vedno mu gre solidno, ampak nikoli ne tako, da bi prišel do tistih prvih dveh mest. Tako da škoda za Lamo. Zdi se, da tako malenkosti so odločile. Tako je, Dark West je zmagal 3-1. Pač ja, jaz bi sam komentiral to njegovo selekcijo. Ne? Tole, torej tri kontrole v bistvu igra. Ne? Lef in Lama, če se ne motim. Ja, mislim, ful pogumno, ker je po eni strani je on odličen igralec kontrol. Ne? In po moje igra bolj optimalno kot nek poprečen slovenski igralec, tudi poprečen slovenski pro. Ne? Ampak to je v bistvu midrange meta. Ne? Polno enih midrange druidov, midrange hunterjev. Ne? Ja, pa tudi... In je ogromen riziko prinesti tri kontrole. Ja, ker ni... Problem je, da vsi ti midrange in pa agro deki, zdaj smo v fazi, kjer je že vse večinoma zgruntan. Ne? Torej, te deki so že zelo stestirani, perfekcionirani, torej točno veš, kjer karte rabiš, sprobali so že vse notrne in zdaj so te najbolj optimalni. Ne? Torej, agro in midrange deki so izredno optimalni, točno se ve, ta karta je dobra, ta karta ne. To se vedno zgodi proti koncu edicije, ne? Ko čakamo naslednjo, ko v bistvu folk že pač da vse skozi in to pomeni seveda, da agro bolj uspešno te poštiha do nule in to je slabše seveda za kontrole. Ja, torej Lama, žal, Lama, upali smo na dobro, ni šlo, tako da zdaj bomo na hitro vam malo pokazali bracket in pa poiskali naslednje igre, tako da bomo videli, kako se